visoki gostje, spoštovane gospe in gospodje, upokojenke, upokojenci, pa tudi mladi, ki vas vidim tukaj v publiki. Gospod Sušnik je že nekaj povedal o problematiki tretjega življenjskega obdobja, predvsem ga pa moram pohvaliti, da razmišlja trezno in preudarno in gleda na stvari take, kot so. Se pravi, da se nič ne more zgoditi čez noč, ampak zgolj postopoma. Prav tako pa se tudi zaveda, da dokler je gospodarska rast, se da izboljševati zadeve, če te rasti ni, se zadeve lahko tudi ustavijo. Danes ni čas za pesimizem tukaj v tej dvorani. Nasprotno, čas je za optimizem. Čas je za začetek festivala, ki bo prinesel mnogo novosti, ki bo prinesel mnogo druženja, veselja, predvsem pa tudi izmenjave izkušenj. Ko sem razmišljal, kaj povedati na taki prireditvi kot častni pokrovitelj tega festivala, mi je letalo čez misli vse mogoče. Ampak na koncu sem se odločil, da ne bom veliko filozofiral, da ne bom veliko pesnil tukaj in olepševal stvari in ne vem, česa vsega govoril, ampak bom govoril iz izkušenj, ki jih imam s tretjim življenjskim obdobjem. Namreč na tretje življenjsko obdobje je treba gledati kot pri popravilu strehe, ki se popravlja v soncu in tako je treba na starost misliti tudi v mladih letih. In tretje življenjsko obdobje je tisto, ki je lahko izjemno ustvarjalno, ki je lahko tudi izjemno prijetno, če je le zdravje, če je le tudi gmotna preskrbljenost in ravno na tem področju pa mora vlada opraviti svojo nalogo. Veliko je tudi pojava demence v zadnjem času. Tudi s tem se bomo morali soočati. Veliko se bomo morali soočati tudi s kapacitetami v domovih za starostnike. Veliko bomo morali misliti tudi na to, da ljudje v tretjem življenjskem obdobju ne postanejo odrinjeni na rob družbe in to že prinaša program Starejši za starejše, v katerem je bilo veliko govora, da tisti, ki so pri močeh, ki so, kot jim rečemo, mladi upokojenci, skrbijo za tiste, ki so jim že nekoliko opešale moči in ki se ne morejo več vsak dan tako vključevati v družbo, kot so se doslej. Tudi pokojnina ni socialni transfer, ampak je plačilo za preteklo delo. In vaša generacija je ustvarjala vsa leta, je poskrbela za to, da lahko mi delamo naprej, da prevzamemo vajeti od vas in da delamo dobro za to družbo. To se velikokrat sliši kot neka floskula, da nekdo pove nekaj lepih besed, potem odide, spremeni se pa nič. Ampak verjamem, da ta vlada, zlasti ministri, ki pokrivajo to področje, imajo voljo in imajo tudi energijo nekaj narediti na tem, kajti tretje življenjsko obdobje nas čaka vse, če bomo le zdravi seveda in če se nam ne bo vmes kaj zgodilo. Spoštovane udeleženke, udeleženci festivala, želim vam prijetno druženje, uspešen festival, želim pa tudi, da veste, da vas ne bomo obiskovali samo pred volitvami, ampak vas bomo obiskovali cel mandat. Bomo z vami, bomo poslušali vaše probleme in tako kot je rekel predsednik Sušnik, postopoma bomo izpolnjevali tisto, kar je zapisano v koalicijski pogodbi in ne bomo nikoli pozabili na vas, zato ker ste dali veliko tej družbi, pa še bolj pomembno je, veliko ji lahko še date in tukaj računamo na vas. Hvala lepa.